dragi Grosupeljčani, leto 2012 se čisto počasi v zadnjih minutah izteka. Ne vse tisto, kar je to leto prineslo dobrega, ostane v zares lepem spominu. Najbrž so bile tudi kakšne grenke izkušnje, ampak tisto, kar je grenkega, nas zmeri okrepi. Okrepi nas v prepričanju, da bo čez nekaj minut nastopilo novo leto 2013. Trinajstica je, verjemite mi, srečna številka. Verjamem, da smo mnogi že naredili načrte. Načrte za svojo prihodnost v prihodnem letu, v osebnem življenju, v službi, kakorkoli že. Želim vam, da bodo vaši načrti prepleteni z dobro voljo, optimizmom, vsem dobrim, da naj nam služi zdravje, ljubezen in sreča. In da bo občina Grosuplje in drage Grosupeljčanke in Grosupeljčani, da bomo skupaj živeli leto 2013 v srečni trinajstici. Srečno! Silvestrska noč, meni od toč, čakali smo ponoč v družbi poroč. Veselje, se šikel na seh, vse v